Danes je na vrsti ena taka osebna izpoved in sicer sem sprejela izziv, ne vem, če lahko rečem temu, da sem ga sprejela, ampak sem si ga zadala, da bom zdržala 30 dni brez sladkorja. Jaz sem nora na čokolado, ja, sem Sabina in sem čokoholik. Ja, najraj imam tisto čokolado z velikimi lešniki, v kateri kar sanjam, se mi zdi, da je res too much prisotna v mojem življenju in pa rada imam tudi tisto temno čokolado, na katero sem se že zdaj toliko navadila, da po moje ni več fajn, da imam toliko čokolade v svojem življenju. Jaz nadomeščam v bistvu tisto energijo s čokolado, ko premalo spim, ker imam mehnega dojenčka, pojem čokolado, rečem, te pa čokolado pojedla, pa bom imela veliko energije, ampak v bistvu sem se zdaj naučila v teh 8-9 dneh, odkar sem brez sladkorja, da se da tudi brez sladkorja preživeti. In sicer pomagal mi je že res enostaven kozarc vode zjutri in to sem nekje v bistvu celo prebrala, sem spila tisto kozarc in rekla, ok, da imam pa jaz dosti energije. Tako da v bistvu tista energija, ki jo jaz, pač ki sem jo prej črpala iz sladkorja, jo zdaj drge dobivam. To mi je v bistvu dala Nana, en tak super komentar, tako da hvala Nana. In mi je pomagala, da sem začela malo drugače razmišljati o sladkorju. In sicer ne, da ga nujno rabim, da bom zdržala, ampak da se da tudi brez, da v bistvu rabimo energijo od nekje drge iz sebe dobiti. In začela sem malo bolj ven na dolge sprehode hoditi, ne samo, da delam na vrtu pač pa take stvari, ampak da pač grem na sprehod, da si vzamem čas zase, s tamalimi in tako. In v bistvu sem gotovila, da sploh ne rabim sladkorja, tako da prve 3 dni je bilo grozen. Sem se kar malo tresla, glava me je bolela, to so tudi stranski, kako naj rečem, stranski učinki tega, da ne jemo sladkorja, kar je ful zanimiv, ker to ni nobeno zdravilo. In v bistvu, ja, to so bile pač moje posledice, da sem nehala jesti sladkor. Se pravi, glava me je bolela, tresla sem se, živčna sem bila, tečna sem bila, tako da je to boljše na vprašate mojih. In tako da, to je to, naprej pa bomo videli. Zdaj sem v 8-9 dnevu nekje, 30 dni imam, bom poročala, kako gre, ti mi pa napiš kakšne komentarje, kako se pa ti soočaš s sladkorjem, a ga imaš preveč, premalo v življenju, a ti mogoče piješ kavo, medtem ko jaz ne in sem raje sladkor jedla oziroma čokolado, tako da kar napiš spodaj pod komentar, pa se gledamo. Čim več bo to zun, naroči se na moj YouTube kanal, pa se vidimo, čau!